aqui, meu vira. A si ti sploh videla Vira? Ne, ki ima Vira? Ne! Jaz sem gledala! Kaj se mi je zdel? Vira, se super! Vira, se ti prezlo? Ne, ti mogla dobiti. Ja, nisem pričakovala tiste ovire, ker sem mogla skozi na telefon gledati. Ni šans, da pač reagiraš in je res nujno, da gledaš naprej. Ni 100%, da se rešiš ven. Siguren, glede tega, kaj tipkamo med vožnjo, res, zdaj sem še bolj proti. Tega ne delam, tudi če zdravim sedim, pa da en prime telefon. Zmer začnem najedati, naj neha, naj pusti telefon, tako da bom zdaj še naprej to delala. Ker vidim, da so res take situacije, da ni šans, da zvoziš. Ana Marija ni običajna mlada voznica. Že vrsto let trdo profesionalno trenira in živi zdravo življenje. Njeni reakcijski časi so izjemni, njeni gibi natančni. Ampak, če med vožnjo gleda v zaslon telefona, ne vidi na cesto. Če ne vidi na cesto, se zaleti. Tako enostavno je to.